V petek, 11. februarja, je potekala čistilna akcija na območju gozdnega kompleksa Hraščice v občini Beltince. Direktor komunalnega podjetja Komuna Beltinci, gospod Dejan Klemenčič. Danes se poteka na območju gozda Hraščice očiščevalna akcija, se pravi pomlad. Je neko obdobje, ko se praviloma te zadeve lotimo. Po drugi strani pa mi kot upravljalec vodnih zajetij v območju Hraščice strmimo k temu, da je okolje čisto, da je čim manj te zadev. Tu okoli pridružili smo se akciji, ki jo je organiziral skrbnik gozdov, to je gospod Kolenko, z našimi ljudmi, tako da probamo sobivati v tem prostoru vsi deležniki, ki ga uporabljamo. Kakšen je obseg čistilne akcije? Pravzaprav v takšnem obsegu letos prvič organiziramo, drugače mi poskušamo poskrbeti v okolici svojih objektov, zdaj pa pravzaprav počistimo oziroma obdelujemo celotno območje. Namen čistilne akcije je tudi skrb za kvaliteto pitne vode, ki prihaja iz vodnega zajetja na tem območju. Vodno zajetje Hraščice praktično sestavljata dva vodnjaka, oba sta izdatnosti 25 litrov na sekundo, oskrbujemo 8500 prebivalcev v občini Beltinci, tako da naše konične porabe se gibljajo okoli 30 do 33 litrov na sekundo, se pravi oba vodnjaka sta izdatna, omogočata dovolj oskrbe tudi v kritičnih obdobjih. Oskrbujemo vodooskrbno območje občine Beltinci, to so naselje Beltinci, Lipa, Lipovci, Bratanci, Gančane, Ižakovce in pa Melinci. Mi kot vzdrževalec oziroma upravljalec z upravljalcem imamo stalni monitoring, se pravi stalni nadzor nad kvaliteto surove vode. Voda ustreza vsem parametrom, ki mora ustrezati za to, da se lahko uporablja kot živilo, se pravi monitoring pa je mesečni. Čistilne akcije se je udeležil tudi gospod Janez Kolenko z njegovo ekipo, ki nam je tudi opisala, kakšna je vloga skrbnika posesti. Glavna oziroma osnovna naloga je v bistvu skrbeti za trajnostno gospodarjenje s temi gozdovi. To je pravzaprav pri nas način življenja, ne samo neka lepo zveneča besedna zveza. In k temu trajnostnemu gospodarjenju spada pravzaprav tudi skrb za izgled gozda, za uresničevanje tudi drugih funkcij, ne samo lesno proizvodnje, se pravi zagotavljati tudi zdravo okolje za vse ostale funkcije, kot je tudi pridobivanje vode oziroma črpanje vode pitne in tako naprej. Sama posest je približno 1000 hektarjev gozda, v tem primeru je pač to, danes smo se lotili kompleksa Hraščice. Za to akcijo, kjer sem seveda zelo vesel, da so se udeležili vsi, ki na nek način sodelujemo v tem prostoru, se pravi, jaz kot predstavnik lastnikov z svojimi ljudmi, potem Komuna Beltinci, Slovenski državni gozdovi in tudi Zavod za gozdove oziroma lovitne gojitvene lovišče Fazan Beltinci. S kakšnimi izzivi se srečujejo skrbniki gozdov v današnjih časih? Pri gospodarjenju z gozdom je trenutno največji izziv pravzaprav razno razne bolezni gozdnega drevja, ki so delno pogojene tudi z spreminjanjem okolja. Pač pojavljajo se nove bolezni v bistveno večjem obsegu, kot so bile nekoč. Tudi divjad je mestoma zelo otežuje gospodarjenje z gozdom. Pa mogoče tudi pač ta, pritisk na gozdove z vseh koncev, z vseh možnih dejavnosti ali pa interesov na gozdove. Skrb za okolje in posledično kvaliteta pitne vode je naloga vseh deležnikov, sploh na območju vodnega zajetja. Gozd kot tak je bil že odnekdaj rezervoar dobre pitne vode. Skratka, v gozdovih se ne uporabljajo ne pesticidi, nič drugega takega agresivnega, tudi zamazanje verik, uporabljamo biološko razgradljiva olja, skratka zamazanje verik na motornih žagah, biološko razgradljiva olja, tako da v tej smeri pač tudi probamo slediti temu, kar danes trg ali pa tehnologija dopušča in kakršni so tudi trendi, pa potrebe seveda. Pri čistilni akciji so pomagali predstavniki družbe Slovenski državni gozdovi, ki so tudi solastniki kompleksa Hraščica.
slovenski državni gozdovi upravljajo z državnimi gozdovi v celotni Sloveniji v skupni velikosti okoli 240 tisoč hektarjev, kar pomeni 20 ali pa dobrih 20% vseh gozdov ali 12% površine Slovenije. Tako da to je kar velika površina. Torej, tudi družba Slovenski državni gozdovi, ki gospodari z gozdovi v lasti države Republike Slovenije, se zelo pogosto srečuje z problemom odpadkov v gozdovih. Vse ljudi pozivamo, da tega početja ne delajo še naprej. Del gozdov, v katerih se nahajamo danes, imamo z Žičjevimi tudi v solastništvu in zato smo se akciji priključili. Nasploh družba Slovenski državni gozdovi zelo podpira take akcije, želimo se imeti urejene, čiste gozdove, v katerih bodo ljudje uživali v naravi, ne pa v smeteh. Praviloma se zelo veliko krat ali pa skoraj vedno takim akcijam priključimo, to se nam zdi zelo pomembno, seveda pa vsega sami zaposleni ne moramo opraviti, zato nam pri tem priskoči na pomoč druge inštitucije. Slovenski državni gozdovi se tako kot ostali deležniki pri gospodarjenju z gozdovi srečujejo z izzivi modernega časa. Ja, izzivov nikoli ne zmanjka, zdaj srečujemo se z klimatskimi spremembami, vreme nam je vedno manj naklonjeno, včasih smo imeli zime z nizkimi temperaturami, tega je zdaj vedno manj, zraven tega se nam z globalizacijo pojavljajo tudi bolezni in škodljivci, ki v preteklosti ni bilo, skoraj vsaka drevesna vrsta ima kakšno nadlogo, ki jo pesti, tako se nam dogaja tudi v Prekmurju. Pri Jevši se soočamo s fitoftoro, jesen napada gliva, jesenov žik, kostanj že dolgo časa ima težave s kostanjevim rakom, tudi z bukvijo se pojavljajo določene težave, iglavce pestijo lubadar in podobni podlubniki, torej zelo pestro ali pa zelo veliko izzivov, s katerimi se soočamo. Družba Slovenski državni gozdovi ima dober pogled, kakšno je stanje v gozdovih glede odpadkov Slovenije. Trend bi jaz ocenil, da se izboljšuje, da imajo ljudje vedno več zavesti do narave, do gozda, da si želijo imeti čisto okolje, v katerem živijo. Žal pa se povsod pojavljajo tudi posamezniki, ki jim to ni mar in nesnago pripeljajo, prinesejo gozd, če ravno imajo vse občine zelo dobro urejen sistem odlaganja teh odpadkov. Čistilne akcije ostajajo trend Slovenije, ne samo ob vodnih zajetjih in v gozdovih, ampak na vsakem koraku našega prostora. Cilj vseh nas je, da čistilne akcije sploh ne bi bile potrebne, zato poskrbimo vsi, da vsak odpadek najde svoje mesto v zato namenjenem prostoru, ne pa v naravi.